O, domovina, ti si kakor zdravje. 15 let in dalj ni videl Đuro domovine. Dečko, krepak in zdrav, dela in sreče željan, se je napotil v svet. Dela je našel, sreče neveliko. Pleča so mu bila široka, pa je nosil breme, kakor mu ga je Bog dodelil. Komaj se je še dobro ogledal tod in ondot, je stopil v novo tvornico kraj velikega mesta, ter je ostal tam 15 let in dalj. Zjutraj, ko se je danilo, je šel v tvornico, zvečer, ko se je mračilo, je šel iz tvornice, belega dne ni videl. In vselej, kadar se je vračal iz tvornice, je bilo njegovo telo za 3 kapelj krvi siromašneje. 1 kapljo so popili silni stroji, 2 kaplja se je izgubila v črnem prahu, 3 se je raztopila v žganju. Nekoč, ko je Đuro baš vzdignil roko, da bi si obrisal z rokavom pot iz čela, so nenadoma zaplesali stroji pred njim, kakor da so oživeli, in tudi on sam se je zavrtel v kolobarju, in ko je pokleknil na tla, se je izlila iz njegovih ust črna kri. Kaj se je zgodilo, je vprašal tovariša. Konec je, prijatelj, konec, je odgovoril tovariš. Kmalu, zdi se mi, boš počival. Kako počival? Prijatelj, 15 let in po 3 kaplje na dan, po 3 kaplje krvi, to ni šala. Tudi jaz pojdem za teboj, vsi pojdemo. Kdo bi se smeril? Delal si, dodelal, pa umri. Če je treba umreti, bom ubogal, je rekel Đuro in je šel in se ni več vrnil v tvornico. Dokler je delal, ni čutil in ni pomislil, kako je vrela iz telesa mlada moč v zmerom tanjšem curku. Zdaj je sedel brezdelen na postelji, pa je bil ves truden in je spoznal, da je izžet in nadložen starec. In hudo se mu je storilo pri srcu. Glej, Đuro, je pomislil, tako si delal 15 let in dalj, nisi videl belega dne, ne užival veselja. Zate ni bilo praznika, jama izkopana, Bog tvoj praznik in tvoj počitek. Tisti večer je slišal, kako so izdalje iz domovine zavočale šume. V pomladnem viharju me pozdravljajo, ga je spreletelo vse do srca. In je takoj povezal culo in se je napravil na pot. Dolga je bila pot, 3 dežele je premeril črni železniški voz. Ko se je belilo 3. jutro, je zadel Đuro culo preko rame in je stopil iz voza. Komaj se je dotaknila noga rodne zemlje, je vzkipelo v njem in zaigralo, kakor mlado življenje. 15 let in dalj te niso gledale moje osirotele oči, majka. Pozdravljeno, ti polje neizmerno blagodišeče. Pozdravljena ponosna šuma, do neba pojoča. In od srca pozdravljen moj rodni kraj, ki se beliš na zelenem brdu. Kje bolezen, kje utrujenost? Ogenj se je povrnil v oči, moč je vzkipela v prsih. Blagoslovljena, zahvaljena majka domovina, ti, rodnica, usmiljena preporodnica. Z veselimi koraki je stopil v brdo. Na klancu mu je prišel naproti sosed, mlad fant nekoč, zdaj mož brkat in mrk. He, Jovo, je vzkliknil Đuro. Sosed je molčal. Kaj me ne poznaš? Đuro sem. Đuro? Kateri Đuro? 15 let je in dalj. Glej, tisti Đuro. Hudo si se spremenil, bolan si in suh. Rodna mati te ne bi prepoznala. Đuru je segla žalost v srce. Pod selom je srečal drugega soseda. Tudi drugi sosed ga ni spoznal. Tisti Đuro praviš? Pa čemu se vračaš zdaj, Đuro, iz nemških dežel? Da bi umrl v domovini? Ali si veliko prislužil tam? Bolezen sem prislužil. Baš dovolj za smrt. Kako boš živel, ko nimaš ne koče, ne polja in tudi že kmalu ne rok? Đuro je povesil glavo. Pa kako? Nemški deželi si dal življenje, domov pa si prinesel smrt, Đuro. Žalostno je šel Đuro dalje. Kam bi, je pomislil. V šumo pojdem, med tujce in žgajnarje.
tudi sam sem tujec v domovini in skrunaš njene. Srečal je tretjega soseda in povesil glavo pred njim, še predno ga je ogovoril. Pa kam zdaj, Đuro, je vprašal sosed. Siromaki smo in težko je hraniti človeka, ki je v tuji deželi potrosil mladost. V šumo pojdem. Kako v šumo? Saj komaj stojiš pred menoj, kakor si? Ne, v šumo ne pojdeš, niti na polje, temveč na gorko slamo. Đuri se je zazdelo, da nosi kamen na hrbtu. Truden je bil in je sedel kraj poti na culo, da bi počival. Pobral je s poti grudo prsti in jo je pobožal z dlanjo, kakor lice otroku. Zemljica majka. Solza je padla na grudo. Takrat je bil Đurov obraz vel in mrtvaški, kakor obraz starca, sedečega pred jamo zanj izkopano. Dolgo je počival Đuro in ko je vzdignil glavo, so stali sosedje pred njim. Tako je, Đuro, ne bomo ti kratili gorke slame, tudi kruha ne, in tudi ti ne bomo očitali, Đuro, da ne žanješ, kjer si sejal. Pozdravljen nam. Đuro je vstal. Ljudje božji, bratje, domovino sem imel in zdravje. Ko sem oboje izgubil, so jo spregledale moje oči in so videle, da sem imel zdravje in domovino. Pokažite mi, bratje, kje je jama izkopana. Truden je bil in je legel v hlev na gorko slamo in je zaspal in se ni več predravil.